Seveda čestitke in še smo pri čestitkah, namreč danes je uredništvo naše spletne strani 24ur.com prejelo nagrado za najboljši spletni portal v regiji. Tekmovanje je pripravil hrvaški specializirani portal Media Daily. Na koncu pa smo dosegli najviše možno število točk tako v glasovanju kot v ocenjevanju in med 30 portali postali najboljši. Prav včeraj pa je spletna stran 24ur.com dosegla tudi absolutni rekord v dnevnem obisku. K nam je prišlo več kot 425 tisoč unikatnih uporabnikov. U bodovanju žiri koji je ocjenjivao ono što vi radite, vaše profesionalne standarde, vaš grafički dizajn i način kako pišete, kako izvještavate vaše čitatelje, je pokazao da ste najbolji, dakle definitivno, ocjenom i žirija kao i publike koja vam je dala najviše glasova. Še enkrat čestitke in to ni edina nagrada za našo redakcijo. Tudi kolegi iz oddaje 24ur zvečer so sinoči dobili nagrado za inovativno medijsko promocijo varnosti. Vsem kolegom seveda iskrene čestitke na naši spletni strani 24ur.com, ki pa je prejela tudi nagrado za najboljši spletni portal v regiji. Tekmovanje je organiziral hrvaški specializirani portal Media Daily. Na koncu pa smo dosegli najvišje možno število točk tako v glasovanju kot v ocenjevanju in med 30 portali postali najboljši. Prav včeraj pa je spletna stran 24ur.com dosegla tudi absolutni rekord v dnevnem obisku. K nam je prišlo več kot 425 tisoč različnih uporabnikov. Čestitke in to ni edina nagrada za našo redakcijo. Tudi kolegi iz oddaje 24ur zvečer so sinoči dobili nagrado za inovativno medijsko promocijo varnosti. Vsem kolegom seveda iskrene čestitke.